Velike Britanije. Mi pa čakamo na nastop najboljšega iz kvalifikacij, to je Pavel Bulavski. Skok, premet naprej, dvojni skrčeni salto, naprej tudi v današnjem od poslovilnega dejanja z tega svetovnega pokala, kaj ti tako potekovanju. Je bil v večernih in nočnih urah, noč pa ima svojo moč, pravijo. Tako je. No, ta skok je bil zelo dobro izveden, zelo majhno raznoženje, mogoče vsega skupaj nekih 10-15 cm kolena narazen, lepo po sredini. To. Sapronenko, ki pa je potem še enkrat ponovil svojo zmagovitčljivo v vodstvu 14.925 ocena za prvi skok, toda v drugo ga čaka precej težja naloga. Ne glede na to, da so nekateri favoriti sicer nastopili nekoliko pod pričakovanji, verjetno ne bo takole prišlo do spremembe, da bi pa sedaj skočil zaradi tega lažji skok. Ne, mislim, da ne. Namreč ta tekma svetovnega pokala je ravno tako priprava za evropsko prvenstvo in včeraj šel pravočasno v posteljo. Ja, zanesljiv. Manjka sicer nekoliko odpiranja, vendar je to pri dvojni sklonjeni cukrhari zelo, zelo težko. Zelo, zelo težko pa mu bo tudi danes oduzeti zmago, kajti on je opravil nalogo v obih primerih v skladu s pričakovanji in željami tudi njegovega trenerja. Zmage v svetovnem pokalu 15:37.